Zadnji dan. Zdaj moram vedeti, kako ga predihavaš. Zdaj se nahajamo na Zaplani, v hiši od moje sestre in svaka in se pripravljamo na porod. Moja sestra bo za vsak čas rodila. Pripravljamo se na porod mojega nečaka Jakova. Mi smo pripravljeni, zdaj smo spakirali torbe, pripravljali vse stvari, ki je hrabo vzeti. Zato, da takrat, ko bojo patki toliko blizu, ko morajo biti, smo pripravljeni, da gremo. Odprta je že 3 cm. In zdaj gre zares. Ne moram verjeti. Pa se to ni res, no? Ne. A si pa mislite, da je to res? Ja. Da se to res dogaja? Res se to dogaja. Ne, čist si mirna, vse je v redu. Vse bo šlo. Ne, to, da sem mirna, jaz sem 3 cm odprta. Začigra novice in roham pade. To meni ful pomaga, tako da, jej. Jaz sem pa torbo pripravljeno. Pa boš mi, to je pa dejstvo, torba je pa na to prevratih čakam. Zdaj le sem oprta. Kako je nejc? Kasno stanje je pa nejc? Nejc je šel ob 3 še k frizerju. Me je klicu, a grem lahko k frizerju? Sem nekaj, ma ja, valjda, pet. Nejc se drži, po moje nobeno ni jasno, zato ker je vse tako na relaks, a veš, da... A bo Anja rodila, kučo? A boš dobil braca ti? A boš dobil braca? Anja, si redi? Ne, ampak ne moram več. Gremo. Na koliko možete popatke? 2 minuti, 5 minut, 6, 7, mešano. Toliko, da moramo iti? Ja, skozi smo, ker malo boli. Dansko dogaja. Spomnim se 9 mesecev nazaj, ki je Anja zvedla, da je nosiča. Jaz sem bil ta prvi, ki mu je povedala. Anja si je res želela biti mama. In spomnim se tistega dneva, ki je prišla ven iz sobe in prišla do mene vsa objokana. Držala v roki tist test in mi ga vlila v obraz, kaj je to, jaz ne moram pogledati, kaj je to. In jaz hitro spremno vodila in gledam, bisto je berem in vidim, da je pozitiven, da ima 2 črtici, je noseča in to je bilo tukaj noro. Kaj? Kaj? Ne posteče. Jaj! Oj, jaj! Živja. Se da moram vrjev! Živja, babica. Kaj?
Anja, rodila je, ne vem več. Ovaj vok, to hitar, ali kaj?